Inštitut Antona Trstenjaka je skupaj s Akademijo znanosti in umetnosti SAZU, svojo soustanoviteljico, pravkar izdal slovenski prevod knjige Cicerona Pogovori o starosti Cato Major de Senectute. To je najstarejša znana knjiga vseh človeških kultur, ki izrecno že v naslovu govori o starosti in medgeneracijskem sožitju. V knjigi namreč Ciceron se pogovarja, Ciceron se projecira v Katona starejšega in Katon starejši se pogovarja z dvema mladima človekoma o staranju, starosti in odnosih med generacijami. Knjiga pravkar praznuje 2060. rojstni dan in vprašanje je seveda, zakaj prevajati danes tako staro knjigo, kaj ima povedati. In odločili smo se, da jo prevedemo in da jo izdamo iz treh razlogov. Prvi je seveda staranje prebivalstva, današnja situacija, gerontološko-medgeneracijska, ko vsak posameznik doživi za eno tretjino daljše življenjsko obdobje v povprečju, kot so ga naši dedje in pradedje. In v tem kontekstu je seveda takole klasično delo potrebno. Namreč, zdravstveno-biološka sodobna spoznanja o starosti so pomembna, ekonomska so pomembna za vzdržnost sistemov, pomembna so psihosocialna, pomembna so zelo arhitekturno-prostorska za urejanje prostora starosti prijaznega. Vendar vse znanosti skupaj ne tvorijo gerontologije, ki bi imela celosten odgovor na današnje staranje prebivalstva. Potrebna so tudi umetniška, kulturna, etična in druga spoznanja o starosti in staranju, ki so jih gojili, odkar je človeštvo. Zato je tako delo zelo pomembno iz gerontološkega vidika. Pomembno je pa seveda tudi iz drugih dveh razlogov. Eden od njih je kulturni. Ta knjiga je eno najlepših del klasičnega leposlovja. Ciceron velja za največjega stilista latinskega jezika, obvladal je vse znanje tedanjega rimskega in grškega sveta, bil je vrhunski državnik, boril se je za demokracijo, dal za to življenje, za poštenje v času, ko je začela v prvem stoletju pred Kristusom ta civilizacija degenerirati. A ne? Zato ima v kulturi veliko povedati in če smo Slovenci že tisoč let v štric z vsemi evropskimi narodi, naša kultura, naš jezik, zakaj ne bi imeli tudi tega dela v slovenščini? Slovenec Luka iz Dobre Polja, ki je bil pred 500 leti na Dunajski univerzi profesor latinščine, je to delo prevajal oziroma predaval ob njem študentu in njegov študent se je tako navdušil, da ga je pred 500 leti prevedel v nemščino. Mi pa ga dobivamo zdaj v slovenščini, ko je še bolj aktualno, kot je bilo kdajkoli v zgodovini. Je pa seveda tudi tretji razlog za izdajo, to pa je izobraževalni. Študija, ki jo je napisal Kajetan Gantar, skoraj 60 strani, je izčrpna za vsakogar dijaka, študenta, potem za univerzo za tretje življenjsko obdobje, za kroške, ki jih zanima zgodovina, ki jih zanima klasični jeziki. Lejte, v angleščini je pol izrazov grškega in latinskega izvora in kroški za učenje klasičnih jezikov, kroški za zgodovino, umetnostno zgodovino, s takim tekstom se zelo lahko obogatijo. Tako da jaz mislim, da je knjiga v pravem času prihaja v slovenskem prevodu, pa tudi, kot smo danes na predstavitvi na Akademiji znanosti in umetnosti videli, v lepi, dostojni, na visoki ravni. In kje lahko naročimo to knjigo? Ja, knjigo je izdal Inštitut Antona Trstenjaka, se lahko naroči na Inštitutu Antona Trstenjaka, po mailu ali kakorkoli in se dobi. Na današnji dan je popust 25% ob promociji, potem v prosti prodaji pa bo 24 evrov.